Ogromna množica ljudi se je pridružila tihemu pohodu za 9-letno deklico, katere usoda po izginotju še vedno ni znana. V dežju so se tiho poklonili spominu nanjo in hkrati prosili, da bi se izvedelo, kaj se je zgodilo z njo. Izginila je namreč konec avgusta na poročnem sprejemu v francoskih Alpah. Kljub obsežnemu iskanju in veliki policijski akciji je niso našli. Njena mati je na pohodu ob poklonitvi cvetja predvajala glasbo z dekličinega telefona. Sokrajani in drugi, ki so se udeležili pohoda, so podprli starše pri iskanju deklice, hkrati pa izrazili tudi skrb za svoje otroke in vnuke. Izginotje deklice je namreč opozorilo, da se lahko to zgodi vsakomur in kjerkoli. Starši so označili pohod kot poklon hčerki, pa tudi kot opozorilo, da glavnega osumljenca, ki še vedno zanika vpletenost v izginotje, niso obsodili. Drugega osumljenca pa policija naj ne bi imela. Moi aussi, j'ai 3 enfants, 2 petits-enfants, et donc c'est vrai que ça bouleverse quand même. Ça, dans un petit patelin comme ça, on se dit ça va jamais nous arriver. Et en fin de compte, si. Voilà, ça arrive partout malheureusement. Et voilà, c'est pas évident. Hein. C'est dur pour les parents, c'est surtout ça. Donc je pense que si tout le monde vient les soutenir, et c'est toujours un petit peu plus pour la famille, quoi. Voilà. Ljudje so po vseh teh mesecih še vedno pretreseni. C'est terrible, il faut vraiment qu'ils arrivent à savoir la vérité. Pour des parents, pour faire le deuil, pour pouvoir passer. Enfin, il faut vraiment savoir la vérité. On ne peut pas rester sur des doutes de ce qui s'est passé avec cette petite. Et c'est terrible, terrible, terrible. Deklica je izginila v noči 26. na 27. avgusta na poročnem slavju. Ob 3 po noči so jo še videli, imela je oblečeno belo obleko in sandale. Gost na slavju, 34-letni nekdanji vojak, je bil zaradi suma domnevne ugrabitve in umora deklice v priporu. Na armaturni plošči njegovega avta so namreč našli sledi dekličine DNK. Prejšnji teden pa so istega človeka francoski preiskovalci povezali z nerešenim primerom uboja drugega vojaka. Tako se zdaj sprašujejo, kako je povezan še z drugimi skrivnostnimi smrtmi v francoskih Alpah.